No, te pa iz čist druge zgodbe. Meritve vetra za oceno učinkovitosti različnih vrst protivetrnih ograj na Vipavski hitri cesti. Dolem preskočila, kdo smo mi, ste že slišali. Vipavka je veliko krat zaprta zaradi hude burja, pa še kažem drug veter, bi tu se najdu. Tudi južne smeri niso nedolžne tam. In ker je to seveda drago za gospodarstvo in se ostalo, da se razmišlja in se zdaj mislim, da že začel investirati proti vetrne ograji. Ampak projektant dr. Marjan Pipa Bahar je hotel v naravi preizkusiti, katera vrsta ograje je najbolj primerna za kakšno področje, kakšna za viadukt in to. Vse so v vetrovnikih tudi sprobali pa tako naprej ali pa zmodelirali, ampak finalen test je bil v naravi, kar je zelo pravilno, ker gre za zelo veliko investicijo, mislim, da te ograje koštajene 30 milijonov z montažo vred. Ne? In zato si je zamislil tri testna polja z različnimi ograjami na področju viadukta Lozice, na Mlakah, to je tam na pobočju dol in na zemlji, no to je pa že na ravnini. In na vseh tih treh skupaj si je zamislil 59 merilnih mest z kvalitetnimi meritvami vetra. In potem smo mi to seveda izvedli, prej že pripravili in tako naprej, pa malo pokazali, kako je to šlo. Merili smo od oktobra 2019 do maja 2020, Darsova zahteva je bila približno v tem stilu, ja, če te kakšno burjo spustite, če vam kaj navdihne, pa gnavčka na te dubo, no, tako da to je bil resen projekt. Ne? Ni bilo tako, če nam bo rata špičasta ali pa pluščat, tega principa ni bilo tam. No? Izvedbo fizično na terenu vsega tega je naredil konzorcij pod vodstvom kolektorja CPG-ja in GLO, ta od telefona montažni podjetje, pa še Petric za ograje, pa mi kot podizvajalci za te merilne dele in kaj smo se naredili. Se pravi, tole je to področje z drugega hriba, tole je nano zgor na tej strani, tlele nekje so Mlake, približan, potem nekje tle od zadnjih bi morali biti Lozice, Zemono je pa na drugi strani že v Vipavski ravnici. Se pravi, najbolj izpostavljeno na področje, ki so si jih lahko zavisali, ne, tole še na zemljevidu, ki je kaj. Potem na vsakem od teh treh odsekov si je Pippenbacher zamislil en kup razporejenih senzorjev, tole za zeleno črto, ki se malo slabš vidi, mogoče, je pa, ki je bila nameščena proti vetrne ograje. Se pravi, tudi na prehodu med ograjo in tam, ki ni ograje, smo merili, in merili smo, vse ta napis je en senzor. Merili smo na 2 metrih, 4 metrih in na 8 metrih. Se pravi, kako je ščiteno osebno vozilo, kako je ščiten kombi ali tovornjak in kakšen je veter tam, kjer ni prepreke. Ne? Obev mogoče ga, ker malo je bilo treba pa tudi če gledati, ki je elektrika, pa vse ostalo na voljo. Naj to je recimo eno od tih tesnih pol, potem to je ta drugo tesno polje. Se pravi, merili smo na severni in na južni strani, pač tako, kot si je zamislil. Tole recimo je primer, kako je izgledal merilnik vetra na Lozicah, tle od spod je viadukt, tle je gor manj na eni bankini, že prej utarjeni so pa na 8 metrih meritve vetra na posebnih stolpih. Tole so recimo, to je bilo treba postaviti praktično čez en vikend, pa še je treba bilo loviti lepo vreme. Se pravi, postavitev tega je bila izjemno zahtevna zadeva. Se pravi, v parih urah enega vikenda je bilo treba vse postaviti, vse zvezati, preizkusiti merilni sistem in to je odlično naredila ekipa kolektorja GVO-ja, pa še kdo jim je pomagal takrat pri montažah. Ne? Se pravi, vse je bilo narejeno takih le na 9 metrih merilniki, pa na 4 metrih, pa na 8 metrih. Tle od spod bomo pogledali takole recimo. Sestavili so stvari na betonske bloke, že prej preizkusili vse, zvezali električno po načrtih, ki smo jih mi prej pripravili. Tukaj not je bilo v marcah napajanje in potem tukaj so šli pa kabli, ki so bili povezani seveda za električno napajanje. Ne? Tukaj je bil en ultrasonični enometer, tukaj je bil ta drugi, izven cestišča ponati je bilo pa ono 8-metrsko merilno mesto, na 8 metrih. Tole je še ena slika od bliz, nobejan je v lepo vremeno, tako da so mečkom bolj nejasne, približno si predstavljate. Tukaj je ta velika merilna omara, nekaj tle na tej sliki vidite napajalna omara, pa za komunikacijske kable preveza. Na tej sliki je pa, bom rekla, računalniška jetrca, kjer smo se to zbirali, z namenskim računalnikom, komunikacijskimi enotami in vse ostalim prenapetostnimi zaščitami tukaj in tam, vse, kar je bilo pač potrebno.
To so bile tri take omare za vsako testo polje na eno. No, tako je izgledalo provizori montaža za te tri četrt leta približen, ne, se pravi, takrat se je vozila samo po enem pasu tam mimo, na ta drugem pasu je bila pa tam merilna oprema, ki je bila kar dobro zaščitena tudi proti temu. Na srečo ni bilo vandalizma, da bi nam še to kdo kaj ušpičeno. Takole, to je drug pogled na to, kako je ta zapora potekala, se pravi, tole, da bi adukt dol obrhano. Tudi je ta zapora, tukaj le so te betonski bloki, ta notranji merilnik, tudi le zunanji merilnik je bil pa gor, če se prav spomnim, tisto, ko sem ga prej pokazala. Kaj smo uporabili? Uporabili smo 3D ultrazvočni senzor, seveda zato, da smo pobirali tudi vertikalne komponente. Pomembno je zato, ker bo hiter odziv, ni mehanski princip meritve, zajem na stotinko sekunde v realnem času. In izdatno smo ga že preizkusili v naših prejšnjih raziskavah. Se pravi, na tako nalogo ne moraš iti z proba, če bo delal, če nam bo pa drugega vzel. Ne gre, ne, popravnih izpitev ni bilo. Se pravi, delali smo za tis klima 3D ultrasonični manometrov, zelo dobro so se obnesli, mislim, da so to kar najboljši, ki so na evropskem trgu na voljo. Deklarirani so do 85 metrov na sekundo, kar je tam na 306 km na uro, se pravi, bilo za pričakovati, da nam ga ne odnesel, ne. Pa nam da tudi njeno, potem nobenega. Potem ta anemometer smo izdatno prej preizkusili v naravnem okolju, v vseh vremenskih pogojih. Potem smo pa v našem laboratoriju sestavili, bom rekla, testni sistem z enim senzorem, pa simulatorjem vseh ostalih, pa z onlan delovanjem in prenašal sami k sebi preko mobitela, vse smo to prej preizkusili. Pa na tem sistemu smo potem tudi učili ekipo od GVO-ja, kaj je, kaj, kako bo treba se staviti in tako naprej. Potem, ko smo se pripravili že neposredno na montažo in to smo pa v kleti od GVO-ja postavili tak testni sistem in vsak senzor posebej preizkusil. Tukaj ni bilo nič, da bi zaupali, da je proizvajalec vse prav naredil, ni govora. Takole je zgledala to preizkušanje, ekipa med delom. Potem je pa še vodja z GVO-jeve strani poskrbel, da so se še škatle s preizkušenimi anemometri res pravilno zložile na palete, palete so šle v njihove kombije in je res na vrhu bil senzor, ki ga morajo najprej vzeti v roke. Se pravi, ne da se še tam preklada, ker je šlo res skoraj za minute pri montažah. Imeli smo tudi, naredili smo svoje na tako vrško na spletno stran za namensko napovedjo z meteogrami, malo filmčki, pa še z našimi vremenčicami, to je naša pogrotavščina, da bo pokazati vreme malo bolj podrobno, po ure vneva. In to je služilo tako za prognoziranje, kdaj bomo šli monterati, kot še za ene meritve s tovornjakom, ki jih je delal profesor Andrej Štrukl iz Mariborske fakultete, ki se s prometom ukvarja v glavnem. Takrat so odpeljali en star tovornjak malo in gledali, koliko se ziba za tenziometri in tako naprej. In seveda smo morali vedeti, kdaj se splača to pelatke dol, ne, da bo res kašla konkretna borja. Zato smo imeli seveda fino napoved in grobo napoved, tukaj tudi mislim, da je ne 7 dni vnaprej. Fina napoved je bila ravno tako, mislim, da na 2 km delana. Se pravi, imeli smo, kaj mora ta programska oprema, ki je to zmogla narediti, ne. Najprej vzorč na stotinko sekundo za celotno obdobje in to je z samimi meritvami, brez kakšnih modelov, je to že big data problem, ne. Se pravi, po slovensko krečejo temu vele podatki. Potem vse obdelave, ki so potrebne, komunikacije smo izvali z vsakega merilnega tistega tavelke omare z dvema GSM modema. In to na dve dislocirani centralni enoti, se pravi, nič nismo preskusili nič nismo prepustili na ključju, če crte na NGSN operater, nam mora biti to naš izgovor, da nismo prenašali podatke, pa še lokalno smo imeli se spravljati. Baza je bila postavljena za majsko jelovorodje, tudi tudi sicer uporabljamo, imeli smo seveda še potem namenske prikaze pa analize. Skratka, morali smo imeti popoln nadzor, potem recimo unikatne oznake za sledljivost teh senzorjev, ki je te posebne namenske obdelave za 3D veter, pa namenske prikaze, tega se seveda ne da kupiti na trgu. To smo morali razviti tak softver. Dodatno smo si naredili avtomatsko alarmiranje, po SMS-jih pa po e-pošti, če je bila napovedana burja do 6 dni naprej na širšem področju, potem, če je bila za 2 dni naprej v podrobni resoluciji, takrat se je že malo, bom rekla, bolj poznali, pa smo recimo rekli tovornjak pripravite, ne,
pa seveda detekcija napak v delovanju vremenske prognoze ali pa napak v delovanju verilnega sistema, da smo čim hitreje ukrepali, če bilo potrebno. Skratka, ničesar nismo prepustili na ključju, pol leta real-time online, pa te spolne konfiguracije prej v laboratoriju, zato da smo stvari dobro sprobali. Ne? Se pravi, mi smo to, ne vem, en teden testirali pa šli na teren. To smo resno testirali prej pol leta, da smo vse eventualne kroščke potokali. Še enkrat sledljivost podatkov je bila zelo pomembna zadeva, bolj pokazala eno slikco, morali smo si izvisliti en lahek sistem, ki smo si ga lahko tudi mi zaponili, da nočeš kje kakšen senzor, ki ga gledaš na, na rezultati. In recimo, da smo pa preverili, kater senzor je res na kateri črti v prikazovalnem sistemu. To ni bila trivialna naloga. Vse smo označili te nosilce na z oznako merilnega polja, z oznako lokacije, z oznako merilnega mesta. In potem smo to, GVO je to zmontiral, vsak senzor seveda ima svojo številko in jo zna tudi povedati serijsko številko po komunikaciji. In smo ga vsak senzor vedno spraševali, kdo pa si ti in smo to beležili v bazo, če bi se kaj med sabo zamešal kdaj, ne. In da smo pa to preverili, da je res na pravem mestu prava stvar, so nam morali pa fantje, ki so montirali, poslati slike. Takole, da se je videl, na kateri lokaciji, na kateri roki, na katerem je kater senzor, se je morala ta številka dati očitati. Pa smo jih pa še malo dodatno kontrolirali, smo avtomatsko sprogramirali, da se je gor napisala še datum pa ura odjema slike, zato da smo videli, da niso kaj med sabo zamešalno. Ne? Ker ti ne moreš skakati v dveh minutah z istim fotoaparatom ali pa mobitelom 200 metrov stran. Ne? Tako da smo res vsak senzor točno vedeli, ki je dejansko lociran tist, ki nam pride na eno krivuljo na prikazu, če ponastavim. Recimo, zamislili smo se na tako ljušno barno skalo, 8 metrov v črni barvi, tisto na nanoški strani v plavi barvi, sever je ponavadi bolj hladen, na jugu pa v toplih barvah. In sama barva krivulje je bila vedno taka, si tako je vedel, kaj gledaš na podatkih. Recimo, to je bil en spleten prikaz, kjer smo sproti spremljali meritve, za takrat, ko je bilo treba kaj ukrepati, s tovornakom ali karkoli drugega. In da smo spremljali, kako to dela, če je dobro, in odjemali potem seveda podatke tudi v takih ta močnih burjah. Burja pa kar ni hotela resno pihati, ne par epizod je bilo, tako da ta prava je pa pol pihala še na začetku maja, tako da smo skoraj prosili, da so pustili še ene dva tedna, da smo potem imeli pa res dobre podatke od burja, ker bi morali že razdirati sistem. Tako to zgleda. Zdaj, imeli smo seveda odjem na stotinko sekunde, beleženje vseh podatkov tudi v bazi na stotinko sekunde, potem obdelava na sekundo in predvsem na 3 sekunde. 3 sekunde je tisto obdobje, ki ne bi vplivalo, če imaš 3 sekunde sonek, je sposoben prevrniti urnak, recimo. Ne? Če imaš zelo kratek sonek, je pa premalo energije noter. Pa potem še klasične 10 minutne obdelave. Imeli smo seveda 2 dni obdelave, 3 dni obdelave, standardne zahteve so tiste, ki smo jih razvili skupaj z ARSO v vseh teh 10 letih, kaj mora biti v podatku. Nadstandardno je pa še vse ostalo od Fast Fourier Transforma naprej smo delali in še enkrat drugih stvari. Se pravi, bistvo to je bilo vse te podatke srove, potem so pa zbirali pred Pipom Bafforju, smo jim posredovali tele, pa tele so najbolj zanimivi. In so jih dali v svoj softver za mikrolokacijo okrog te ograje in preizkusil, kaj jim pride. Tu je bila CFD analiza ograj, pa seveda periodike, vse ostalo nas je zanimali, to smo že rekli, tole. Mogoče od sveda, koliko je bilo teh podatkov? 1 terabajt podatkov, ne, to si malo predstavljajte, pri beritvah ne prideš tako hitro do te količine. In kvaliteta našega sistema, praktično ničesar nismo zgubili. Zmakali so nam do 4-10 minutni intervali standardnih obdelav vetra, pri nadstandardnih obdelavah je pa pri enih parih senzorjev bilo 9 ur spada, v celotnem obdobju, ampak to takrat, ko je bil šibek veter, ko so bile načrtovane vzdrževalna dela, ne takrat, ko bi nam zaradi burje kaj crkljeno. Se pravi, da se meriti tako, da posnameš čisto se in to na stotinko sekunde, od oktobra do maja. Pa še vmes je bila korona, kar je pa kar precej otežil zadeve. Ne? Tako da je bilo luštov.
Tle nekaj sem na kratko še prikazal, ampak to sem kot primer, ni mišla tle, da bi analizirali meteorološke vsebine, se pravi za hitrosti vetra, za smeri vetra, za vertikalne hitrosti, za vertikalne smeri vetra, rože vetrov, znana stvar. Pa recimo analizirali smo to časovno razporeditev sunkov, se pravi, kdaj po časovnem obdobju dneva se vam nekaj dogaja. To smo naredili z našim namenskim softverom, ko smo se ga mi zamislili, ko bo rečemo sončelca, ki je v bistvu histogram po posameznih urah dneva in se izrazito recimo videli za nekatero obdobje, da je bilo burja popoldne in zgodaj po noči, potem pa šel recimo okrog poldneva, vmes pa ne, ne. In tu je recimo analiza daljšega obdobja, tudi od 24.3. do 27.3. recimo, ne. Se pravi, ena epizoda burje se takole rojevala. Se pravi, pozno popoldne, po noči najhujša, pa nekaj še pred poldnevom, recimo. Mes so si pa lahko malo oddahnili. Tole bi bilo za zaključek, mogoče, če imam še kakšno vprašanje. Hvala, ker ste vztrajali do zdaj.